Pozdravljeni v aprilski športni oddaji. Čeprav gledate sneg, to ni prvo aprilska fotomontaža. Prav zares se nahajamo na Pokljuki, natančneje na Javorniški planini, kjer se je zadnji vikend v marcu odvilo zadnje tekmovanje v teku na smučeh pri nas, 24. državno prvenstvo v štafetah in dolgih progah. Sezona svetovnega pokala v smučarskih tekih pa se je končala še nekoliko prej, 15. marca pravzaprav v norveškem Oslu. In letošnjo sezono si bomo medvoščani še kako dobro zapomnili, saj sta se naši predstavnici Lea Einfalt in Anamarija Lampič prvič v karieri uvrstili med dobitnice točk svetovnega pokala. Anamarija pa je postala tudi zmagovalka skupnega seštevka kontinentalnega pokala v mladinski konkurenci. Če tem uspehom prištejemo še tri naslove državne prvakinje v šprintu, distanci in na zasledovalni tekmi, je jasno, da je za 19-letno smučarsko tekačico TSK Triglav Kranj najboljša sezona doslej. A pred začetkom sezone si Anamarija na kaj takega pravzaprav ni upala niti pomisliti. Zaradi diagnosticirane aritmije srca je bila v poletnem premoru primorana opraviti operativni poseg. Ja, imela sem pač operacijo srca, imela sem jo v Ljubljani na kliničnem centru. Pač naredila so poseg, šli so mi v žilo, hle pri dimljah in so šli pač tako žičko noter do srca in so mi tam pač požgali te celice, ki povzročajo aritmijo. In sedaj vse v redu? Ja, zdaj štima. Zdaj vsak pravi, če imam nov srce, tako da ja, zli je dober dela. Kar nas vse, ki spremljamo razvoj mlade smučarske tekačice iz Valburge, seveda še najbolj veseli. Razveseljujoč pa je tudi pogled na njene izjemne rezultate v letošnji sezoni kontinentalnega pokala. Na 10 tekmah je kar 7-krat slavila zmago, bila 2-krat druga in 1-krat na 5. mestu. Z izjemnim zaključkom na marčevskem finalu v francoskem Šamuniju, ko je nanizala 3 zaporedne zmage, je več kot zasluženo osvojila tudi zmago v skupnem seštevku pokala v mladinski konkurenci do 20 let in s tem postavila nov slovenski mejnik za bodoče generacije mladink. Ne vem, zli je tale srce, ki so mi ga resetirali. ne vem. Ja, pač dobro sem se počutila. Sploh tale zadnja tekma v Šamuniju se mi res posrečila. Imela sem res tudi malo sreče, malo pač tudi sama sem se dobro počutila in sem res vse zmagala in pač na zadnji tekmi sem dobila tisto prednost, tiste 4 točke prednosti in na koncu zmagala in sem bila res zelo vesela. Osrednji cilj sezone je bilo februarsko mladinsko svetovno prvenstvo, letos v kazahstanskem Almatiju. Želja je bila vsaj ena medalja, a se ni išlo vse po pričakovanjih. Po 13. mestu na uvodnem šprintu je na to zbirko rezultatov dodala še 6. mesto na 5-kilometrski preizkušnji, 7. v skiatlonu ter prvenstvo zaključila s 5. mestom v štafeti. Tisti šprint se mi ni posrečil, ampak z ostalimi tekami sem pa rečemo kar dosti zadovoljna, sploh glede tega mislim, teh problemov, ki sem jih imela polet. Nič, kar mi je mogoče žal tiste drsalne tehnike v skejtu, tiste petke, ki sem mogoče malo prepočas začela. In pa je v bistvu od enega kilometra naprej do cilja nisem nič izgubila. Drugače pa ja, štafeto smo tudi ful dobro tekle 5 mest, tako da mislim, da je to en zelo lep rezultat. Ja, pač nasplošno, če potegnem črto, edin tisti, če odštejem tisti šprint tekme, je bilo soliden. Mislim, sem zelo zadovoljna. Takoj za mladinskim je sledilo svetovno prvenstvo v švedskem Falunu in preskok iz mladinske v člansko konkurenco. Največje upe je položilo šprintersko preizkušnjo, ki jo je zaključila na 36. mestu. Z ekipo je na štafetni preizkušnji skupaj z Višnarjevo, Čebaškovo in Einfaltovo osvojila 10. mesto. Spet sem imeli čist posrečati šprint, ki sem ga štartala, ampak še vsem pač, da sploh priješ na svetovno prvenstvo v člansko, je to res en uspeh in mislim, da sem lahko tam pridobila same pač nove pike in sem res zelo zadovoljna. Za vrhunec sezone pa je s pravim presenečenjem poskrbela januarja v estonski Otepi, ko je na svoji 3. tekmi v svetovnem pokalu dosegla 1. točke. In to na kakšen način. Na klasični šprinterski preizkušnji se je uvrstila v polfinale, potem ko je v kvalifikacijah dosegla celo 5. najboljši čas, tekmo pa nato končala na izjemnem 11. mestu. Tista tekma je bila res ena najboljših. Ne vem, imela sem tista prav dan. Dobre smuče, to se je videl sploh v četrtfinalu, ko sem pa prišla iz ozadja naprej in se uvrstila v polfinale.
Ja, pa je v polfinalu, pa so že tako dobre, da sem že od začetka trpila. In tudi smučke so bile malo slabše, ker je začel sneg padati. Ampak še vsem mislim, da sem se zelo dobro potrudila in da je bila to kar ena tekma tega letošnje sezone. Kljub odličnim predstavam, predvsem v šprinterskih preizkušnjah, kjer se zdi, da najbolj odstopa od tekmic, pa zase pravi, da želi biti v prvi vrsti predvsem celostna tekmovalka. V letošnji sezoni je nad njenim športnim razvojem še bedel klubski trener Rok Šolar, v prihodnji sezoni pa se priključuje A reprezentanci. Če gledamo celo sezono, je bila sezona res uspešna, ampak pač manjka pa tista pika na i, ki smo jo pa nekako načrtvali na mladinskem svetovnem. Največji preskok je po mnenju trenerja v letošnji sezoni napravila predvsem v pristopu, saj se je povsem podredila teku, kar se na koncu sezone opazi tudi pri rezultatih. Kje recimo je pa v primerjavi z drugimi tekmovalkami boljša, kaj jo izloča od ostalih? Njen občutek za drsenje, pa za ta eksplozivnost. Tako da Ana je drgač zelo univerzalna, no? Ampak je pa prednosti pa vidim sigurno v šprintu. Lahko bi jo primerjali tudi s Petro Majdič. Pač takrat, ko je Petra bila tako stara, šprint še ni bil tako uveljavljen. Ampak je pa se pol videli, da je Petra bila tudi zelo univerzalen tekač. Bila je pa njeni uspehi so bili bolj v šprintu. In Ana je siguren zelo... Pač njeni rezultati zdaj kažejo, da lahko poseže po temu, kar je Petra. V stilu letošnjih dosežkov je Ana Marija tudi zaključila sezono s tekmami na Pokljuki, z drugim mestom na sobotni štafetni preizkušnji in zmago ter novim naslovom državne prvakinje na nedeljskem maratonu, ko je slavila pred reprezentančnimi kolegicami Čebaškovo, Razingarjevo in Višnarjevo. Ana Marija, je tale tekmovalni vikend tvoj zadnji tekmovalni vikend v letošnji sezoni? Ja, je, pa je pa dopust in se spočijemo. Ne, se bomo še hodili ta teden, mislim, naslednji teden bomo sigurno še ene trikrat potrenirali. Pa začnemo s kakšnimi takimi pohodi, ne vem, na Krvavec, na Zelenico, si sposodimo na zvezi kakšne smuči narebrane in pa se malo pohitamo, malo smučamo, slalom vozimo, malo tekmujemo in pa se pa zaključi. Potem imam pa šolo za narediti, pa že dopust. Potem pa spet nova sezona. In čez recimo 5 let se Ana Marija Lampič vidi kje? Ja, sigurno na olimpijskih igrah. In upam, da bom takrat že dost natrenirala, da bom malo bolj zrelejša in ja, upam, da mi rata se vrstiti na olimpijske igre. Boče z medaljo v rokah oziroma okoli vratu? No, to lih ne, ampak ne vem, postimo se presenetati. Leja Einfalt je prvič med svetovno člansko elito nase opozorila 20. decembra, ko je prišla v švicarskem Davosu do prvih točk v svoji paradni disciplini 10 km prosto. Na to pa na, po mnenju mnogih, najtežji tekmi sezone v sponu na Alpe Čermis dosegla kar 11. čas tekme in zaključila prestižni Tour de Ski na skupnem 22. mestu. Le je žal zaradi bolezni na Pokljuki ni bilo, smo jo pa vseeno ujeli med treningom v domačih Zbiljah. Ja, zdaj za konec sem malo zbolela, sicer sem mislila, da jo bom odnesla brez te bolezni, glede na to, da sem bila še edina v tekmovalki, ker sem res bila celo sezono vse priprave zdrava, ampak ja, zgleda na koncu organizem res zahteva regeneracijo in pri mene gre to brez tega, da zbolim. No. Lea se je v svoji prvi članski sezoni kot ena najmlajših tekmovalk svetovnega pokala redno uvrščala med 30-erico. V posebnem skupnem seštevku tekmovalk do 23 let pa je celo dosegla 5. mesto. Na te tekme sem letos predvsem šla nabirati izkušnje in malo spoznavati člansko konkurenco. Čeprav pol, ki sem videla, da lahko v isto malo distanci že kar vsakeč konkurira med 30, so se apetiti malo povečali. V bistvu sem skupno do 23 let sem upala, da prijemo 4. mesto, ampak sta pa tiste 2 točke vseeno zmanjkale, ampak ja, generalno moram biti zadovoljna.
Zanimiv je tudi podatek, da se je udeležila prav vseh tekem svetovnega pokala. Sezono je pričela novembra v finski Ruki in zaključila 15. marca s 30-kilometrsko klasiko na znamenitem norveškem Holmenkolnu. Kakor sem gledala, sem bila edina tekmovalka s tolkim tekmom. Se zelo vesela, sem se zdržala, predvsem pa mislim, da sem se veliko naučila. 20. decembra pa je sledil prvi vrhunec sezone. V švicarskem Davosu je na 10 km prosto osvojila 20. mesto in s tem prvič v karieri segla med dobitnice točk. In na ta dan sem se res dobro počutila in je bila ena redkih tekem, na katerih se res vse poklopali in sem res dosegla tak rezultat, ki ne vem pa, če bi šla lahko tist dan še kaj boljš. Tako da, ja, tudi zelo mi ugajal tam teren in v istom, ja, vse se je poklopili in sigurno me bo stalo spomini, glede na to, da sem dolgo pričakovala te točke, da sem jih vsakeč malo zmanjkal, potem sem jih dobila pa kar nekaj s tem 20. mestom. Takoj po novem letu je prišel na vrsto drugi vrhunec sezone, 9. Tour de Ski. 4 prizorišča in brutalen ritem, kar 7 tekem v 9 dneh. Tako da v bistvu se ni ta utrujenost stopnjevala, ampak je bilo res odvisen od dneva. Razpoloženje se res čez cel teden, čez vseh 10 dni spreminjal. Ampak predvsem sem mož biti zelo zmotiviran za take tekme in jaz sem bila tudi v glavo sem si dala, da bo res ful težko, ful. In v bistvu se sem rekla, da na koncu potem, ko sem priplezala na Alpe Cermis, pa sem se malo nazaj ozirala, sem rekla, pa v bistvu ima to ful težko, pa že spet ni bilo zdaj. Lejne besede pa potrjuje tudi njen klubski trener, Rok Šolar. Siguran je za njo Tour de Ski je ena taka zelo dobra, ker je več tekan zaporedoma in vedno težje je. In to jo pač njej ustreza, ker je njena regeneracija je res dobra. Zelo hitro se regenerira, kar pomeni, da proti koncu začne dobivati. Je pa njena paradna disciplina bi bila, če bi to postavili tudi tekmovanje na svetovnem pokalu, je siguran ta vzpon na Alpe Cermis. To je njej pisano na kožo, ker sama je lahka tekmovalka, vzdržljiva in za ta klanc tudi močna. In če bi to bila posamezna tekma, je absolutno med močnejšimi. In prav zaključek tura, brutalni vzpon na Alpe Cermis, ki velja za najtežjo preizkušnjo v teku na smučeh, je bil poligon izjemne lejne predstave. Edina slovenska predstavnica in najmlajša tekačica v karavani tura je v cilj priplezala na 22. mestu z absolutno 11. časom tekme. Pri tem pa prizna, da je v pomoč prišla tudi njena kilometrina z gorskih tekov. Ja, po mojem je to z gorskih tekov, ker tam konstantno laufaš v klanec in tukaj ni nič drugače, v bistvu je še manj kilometrov kot na gorskih. Tako da sem kar malo podoživela te tekme in v bistvu sem kar uživala. No. Je bila kakšna tekma prej zame veliko težja. Tudi Leo je podobno kot Ana Marijo v februarju čakal še dvojni spored svetovnih prvenstev. Najprej mladinsko do 23 let in nato še člansko. Predvsem v Almati, kjer je nastopila v skiatlonu in na 10 km prosto, se je podala z visokimi cilji. Bi lagala, če ne bi rekla, da sem si že zelo želela in tudi stavila na kolajno. Sicer 7-8 mesto na svetu ni slab rezultat, ampak jaz vem, da sem bila pripravljena boljš. Tako da sem imela na obeh v bistvu malo nesreče, enkrat sem zbrala narobne smoči in so se potem pogoji spremenili. Drugo me je pa zbila tekmovalka na menjavi, čeprav sem bila v vodilni skupini in potem je bil tiste pol minute nemogoče ujeti nazaj. Lea kot svoje glavne adute, na kateri gradi športno pot in uspehe, izpostavi vzdržljivost, trmo in motivacijo, ki je preprosto ne zmanjka. In ravno ti elementi ji pridejo še kako prav v tekih na razdaljo, kjer najbolj uživa. Lea je ni toliko eksplozivna, čeprav je tudi na posameznih šprintih se izkazala, da če so zahtevni, da ima tudi možnost tam narediti, pa generalno je pa zelo ena taka vzdržljiva tekačica. In njen pristop k delu je bil že zelo zgodaj, zelo profesionalen. Zano sta si res različne, ker ona je le bolj usmerjena v šprint, usmerjena, mislim, je univerzalna, ampak je šprint in je paradna disciplina, le je pa res tekačna daljša, kaj proga bolj uživa. Ki
kje se pa Lea Einfeld vidi recimo v obdobju naslednjih 5 let? Ha, ne vem, predvsem si želim, da bi imela še toliko motivacije naprej in da ne bi imela kakšnih bolezni in poškodb, da bi lahko normalno trenirala. Pa, in če bo šel napredek normalno, mislim, da v 4 letih lahko toliko natreniram, da bi prišla že v vrh. Sigurno si želim pored 10-erice. V roku 5 let bojo tudi olimpijske igre in tam si že želim dosežno kakšen dober rezultat. Napredka in uspehov pa ima na nadaljni poti želi tudi njun klubski trener, ki zaključi naš pogovor na Pokljuki takole. S takim tekmovalkam je vidno veselje delati. Tako kot Leja kot neka res vzorna, pridna in v šoli in v treningu. Ana tako živo dekle in oboje to kombinirati je bil tako velik izziv. Mislim, da sem tudi sam kot trener se jim lahko zahvalil. Seveda je pa največ vesele to, ker sta stalno napredvale in ti rezultati te vlečejo naprej in seveda je to užitek. Upam, da v ta zdaj te uspehe nizale naprej, tako ka sta pač jih na tem nivoju, da odkot tudi v članskem počas se začele vzpenjati v sam vrh. Leo in Ana Marijo poznamo kot vrhunski tekmovalki, no Nina pa jo je spoznala še z nekoliko bolj osebne plati. Treniram že 12 let. Začela sem pred šolo, jaz smo imeli en tečaj in sem se pač odločila za to. Če pa ne bi trenirala teka na smučeh, bi pa sigurno kakšen plavanje, ki mi zelo všeč. Tudi rada, mislim, rada grem plavati. Drugače pa ne vem, kakšen kolesarjenje, plezanje, ne vem, kaj tage. Jaz pa treniram, mislim, 9. leto, 8., 9. Je bilo čist tako spontano. V bistvu sem šla enkrat z mlajšo sestro na trening in ne vem, se mi zdi zanimiv. Tudi na Pokljuki me zebali, ker smo jo tam gledali in sem rekla, da bi jaz tudi probala. Pa sem šla bolj probati in kolikor se spomnim, mi na začetku ni bilo toliko všeč. Ampak pa mi je šlo pa v bistvu skozi bolj in sem pa rekla, da bom to probala. V bistvu sem takrat trenirala še badminton, ampak sem bolj po 1,5 leta, ker badminton hitro pustila, pa začela potem sam steka, ker mi je toliko všeč ratel. Zdaj zaključila ste sezono. Kaj to za vaju pomen? Lahko bi rekla počitnice, ampak za vaju to nekako niso počitnice. Koliko je v bistvu tega prostega časa zdaj, ko je konec sezone oziroma ko je konec treningov na snegu? Ja, zdaj lih ležiš, ne, a ne? Pač ja. Delaš tist, ki si sam želiš, ne vem, greš malo po kolesar, greš nekakšen sprehod, psa vam peleš. Še zmer hodimo na kakšne pohode, smučkam na Krvavc ali pa na Zelenico in potem tam kakšne slalome, pa se malo smučamo. Drugače pa ja, pač pa še malo se sprostiti, da delaš tist, kar hočeš, da malo pozabiš na tek, da pa je spet zagnan. No, v bistvu imamo april tist mesec, ki je vse bolj tako v izi, pa se lahko ukvarjaš s tistimi športi, ki čez celo leto v bistvu nimaš časa. Ampak tako, da so res počitnice, recimo ene 14 dni, pa še to res, da ne bi čist nič počel. Sigurno greš saj malo na sprehod. Jaz sem se učila, da bom 14 dni sigurno počivala, ker res sem imela letos toliko naporno sezono, da enostavno telo trebuje ta počitek, da lahko potem napreduješ. Potem ja, po ene 14 dneh pa v bistvu že začneš malo z lažjimi treninge. Čeprav vem, da sem mogla teh 14 dni kar prisilno, da bom počivala, ampak upam, da bo šlo. Okej, Leja, nekoč si dejala, da se drugo leto veseliš treningov v naslednji sezoni, ker ti grozijo s treningi z gumo. Ja, zdaj, če lahko širši javnosti razložiš, okej, kot prvo, kaj pomeni trening z gumo, ne? Kot drugo pa, zakaj bi se človek tega veselil? Ja, okej, sicer ne posebno ga, ampak samo imam zelo velike probleme v moči zgornjega dela telesa. Zdaj, ne vem, mogoče tudi izhaja z tega, da sem zgleda res bolj po naravi tekačica in
bistvu ima z nogam, nekaj posebnega ne delam, samo laufam, pa imam že naravno zelo močno, medtem, ker z rokam se pa zelo trudim, pa enostavno še pač v dveh, treh letih, ko sem malo prv moč delala, nisem dobila tistih res mišljica, ne. So pa bistvu ima skozi bolj pomembne in na tekmovanjih zaradi tega zgubljam ta priključek, ker sem pač malo bolj šipka. No in zato predvsem po štartih, ne, in potem težko ljubim nazaj tekmice in zato so rekli, da me letos čaka veliko fitnesa in ja, trening z gumo je pa tako, da v bistvu ima si na rolkah in moraš na klasičnih rolkah in soročno v bistvu ima soročni odriv poganjaš, zadnji imaš pa gumo, ne, da je še malo težji. Tako da ja, veselim se zato, da bom dobila mišice, ne? Čeprav mislim, da kar velikrat pomislila, zakaj sem to rekla, med kakšnim dvurnim treningom, ampak ja, nač upam, da bo učinkval, če bo to drug let pomenal boljše rezultate in da bom lažje držala stik z najboljšimi, sem pripravljena to delati. Sicer pri 20 letih, sta nekako letih, ko večina vajenih vrstnikov ma živi povsem drugačno življenje. No. Koliko čutite, da je bilo pri vama odrekan, mogoče čez srednjo šolo, pa zdaj? Ja, pri meni je bilo kar tako, no, dost zahteven. Mislim, jaz bi šla raden tudi na kakšno žurko, pa poj mami ne, se veš, zakaj ne. Samo moraš do tega priveti. Se spomnim tudi, da sem kdaj jukala doma, ker nisem mogla iti. Ampak zdaj se je splačali in najem, pač ne obožalujem tega, da nisem šla. Bom pa poj, po karieri nadomestila pa nadoknadila vse. Kako je bilo pri tebi? No, pri meni je malo drugače, vse je malo drugače, da ne. Ne vem, no, jaz sem tak tip človeka, da enostavno mi neke žurke niso, grem dosti letko na kakšno kavo ali pa v kakšen kino s prijateljcem, imam dosti več od tega, no, tako da sama teh težav jih nisem imela. Ampak ja, no, vse tudi za kakšna kina pa to ni lih velik časa, ampak se sem rekla, pol po sezoni nadomestiš, pa takrat pa malo pomatraš, pa se samo obiteli, pa pokličeš, ampak ja, no. Drugače bi pa kaj čutila, da se moram res prav odrekati, pa če se uživam v teku, uživam v teh potovanjih, tekmovanjih in mi ni težko res. Zdaj pri tebi, Ana Marija, vemo, da družina je res športna družina, tudi tvoj mlajši brat in mlajša sestra, oba se ukvarjata s tekom na smučeh, če se ne motim. Tudi starša je izjemno športno aktivna. To se pravi, imaš ti nekako šport v krvi, je bilo, si vedela oziroma ste vedeli, da pri vas bo težko šlo brez športa v družini. Ja, že pač, kot majhna sta mami in oči pelala, ne vem, kamor. Pač vsak vikend smo šli nekaj, smo šli v hribe hodati, ali smo šli na morje kolesarta, smo šli v kakšne toplice plavati. In v bistvu smo skozi smigali, pač ni bilo, nikoli nismo ležali doma. Pač ne vem, ker sem bila majhna, smo včasih malo pojamljala, ja, pa danes se ne dela, odaj risanke so, ampak smo zmer nekako tako, da smo šli, no. In smo se res imeli super in mislim, da bom tako tudi nadaljevala pri sebi. Ja, v bistvu so vsi tudi tako, ko sem jaz zagnala, so tudi oni z navijanjem in s podporo. Tako da, čeprav ja, kakšni babi ali pa mami se tudi jaz časih malo smilila, mi je mami jamrala, ko so me prišli pogledati na tur, da me je hotela klicati prejšnjo večer na štartan, ki je šla pogledati in ta zadan vzpon, ampak no, bo me na srečo ni klicala, ker verjetno bi poznala moj odgovor, ampak ja, no, še vse me zelo podpirajo. Pa zelo všeč, da oče bo tako navijaški, pa zagnan, pa sam daj, sam spodbuja. Mami pa tako malo, koliko kjerakoli sem vam uporabim, zadnja bo zadovoljna, važno, da je sprijem do cilja, tako da mi zelo všeč, da imam tako dve take pleti in da podpiramo in pa tako, tako vsakem momentu. Zdaj večkrat tudi slišimo od vrhunskih športnikov in pač tako športnikov na splošno, no, da se najbolj bojijo poškodb ali pa kakšne bolezni. Zdaj je pri vama tudi tako, mogoče, ne vem, Ana Marija, kakšna izkušnja?
Jaz sem se šele letos res zelo tako trudila, da ja ne bi zbolela in se res smirkala. Ne vem, zdaj poškodbe, kakšne res, kakšen zlom, to še nisem imela, moram potrkati. Drugač pa ja, enkrat sem imela nategnjene vezikle pri kolenu, ker sem si jih v osnovni šoli, ker smo igrali fuzbal. Drugač pa ja, kakšne parkrat sem imela angino, ampak zdaj že res dolg cajta nisem imela tako, da bi res sovrang zbolela. Kakšen prehlad je pa itak vsako sezono, ker brez tega pa skor da ne moreš. Tako da ja. Lejo, glih ob koncu sezone. Ja. Ja, sigurno. Ja, jaz sem ena takih športnic. No. Mene je v bistvu ima kar strah teh bolezni in poškodb, ker nastavno v bistvu ima jemlje zdravje kot nekaj samoumevnega in potem šele vidiš, ko zboliš, ko ne moreš trenirati, da je v bistvu ima zelo težko ostale trenirati, tako mu je tipa, v bistvu ima živčen, ležiš, ne, in stvar je najbolj, da se takrat umiriš, pa pač vzameš to kot počitek. Ampak je težko, ne? Prvič, da preboliš bolezen, ti pobere dosti energije, potem pa priješ, je le tak šport, da če si hiter že en teden, ležiš, karabaš, sigurno še enkrat tuk, da priješ nazaj v tisto formo. Ne? Tako da, ja, v bistvu me tega še najmanj strah, čeprav se mi zdi, da najbolj pomembno, da paziš, po drugi strani pa tudi ne razmišljaš toliko o tem, ker v bistvu se mi zdi, da že s tem malo prekličeš. Bolezen. Zdaj vemo, da pač dela se precej na moči, na fizični moči, da pač na treningih tako. Koliko je pa recimo enkrat potem v reprezentanci, koliko je dela na psihični moči, ker vemo oziroma pač ko poslušamo vrhunske športnike večkrat poudarijo, da pač na konc, ko si tako dober, je pač v bistvu precej v glavi. Ja, jaz mislim, da je na te ravni v bistvu kar velik in da se predvsem na res recimo svetovnem pokalu na najvišjih ravneh se mi zdi, da v bistvu malih ta psihična priprava najbolj odločena, ker v bistvu so na ti telesne priprave lahko so vsi močni, vsi so dobro pripravljeni, vsi so v formi, ampak v tistih težkih trenutkih sem je še vsem, da potem najbolj odloča pač glava, dokoliko lahko ti kjer je lahko prežena svoje telo in koliko si pripravljen trpetno. Ja, to je včasih težko, no, tako da tudi jaz sem letos delala v bistvu s psihologom Matejem Tuškom in v bistvu mi je pomagal, ampak jaz sem imela bolj težave v bistvu s tremo in živčem še pred štartom, tako da se mi zdi, da s temi vajami in vsem tem, da si pomagaš, no, je pa odvisa, ne, in je že tako po naravi psihično zelo močen, mora pa to zelo, zelo veliko trenirati, ampak se mi zdi, da se lahko kar dobro natreniraš. No. Koliko je tega medsebojnega zaupanja med vama kot tekmovalkama do svojih trenerjev? Zdaj jaz pravim tako, da mora biti kar en tvojih prijateljev, mora se dnevno pogovarjati koliko je prijatelj. Pač povedati si večer manj veliko stvari, kako se počutiš, da on to ve, da te ne pritiska na te in morate res delovati, tako, pač v vseh pogledih. Ja, meni se tudi zdi, da je pač zaupanje zelo pomemben, sploh se mi zdi v teh mlajših letih, da te spremlja, da ve, kaj se s tabo dogaja. In pač meni je zelo fajn, da sem imela res dobrega trenerja, tudi prej, čeprav zdaj sem pač eno leto imam reprezentančnega. Ampak prej, ko je bil Rok Šuler z mano, sem mu res lahko zaupala in sem se zelo dobro razumela. Tako na treningu je bilo pač resno vse, v kombiju si se pa lahko pač z njim pogovarjal, na koncu v bistvu ima že kar si hotel. Ja, tako da jaz sem se zelo dobro počutila in tudi zdaj v bistvu ima počela že, moraš pa dobiti isto zaupanje. Ne? Predvsem, da verjameš v bistvu malo ta plan, da deluje, da bo z njem napredval. Ampak se mi zdi, da po eni strani je to v redu, da si s trenerjem tako navezi, po drugi se mi pa zdi, da je tudi pomembno, da se skozi naučiš, da si samostojen, da ti sam sebe prepoznaš, kaj na te učinkuje in v bistvu ima, da se v bistvu pa s trenerjem samo posvetuješ, ne? Da ti sam veš, kaj je za te dobro, ker težko bo on vedel, kaj se s tabo dogaja, lahko pa pač ti pove, kaj ne bi to bilo, ne? Ampak zelo, se mi zdi, da je skozi bolj pomembno, da ko odraščaš, da in pa, ko si že starejši, da veš, kaj te pomaga, če pa slučajno ne, pa imaš pač trenerja, da ti pol svetuje. Koliko discipline pridobiš s treningi, z resnimi treningi?
Ja, sigurno pač že kjerkoli šport se ukvarjaš, imaš eno disciplino in ti sigurno pomaga, pač ti si, ne vem, da se kontroliraš, da imaš tiste vsakdanje stvari in tudi če ni treninga, imaš kaj drugega in se ti zgalotaš, tako kot bi se lotil treninga. Drugač pa ja, tako je. Ostalo se mi zdi, Adam, da ti šport da res en red in eno disciplino. Že toliko, če moraš iti na trening vsak dan, če moraš biti v tistem času, na tistem kraju, enostavno moraš biti tam in tega se moraš naučiti. Pa če te ne bo tam, bo kom bi odpelo, ne? Ti moraš na trening pridati. Zdaj pa, ja, ki si enkrat tukaj resno, je pa sigurno tega še več. In sploh se mi zdi, da v tistih gimnazijskih letih sem še največ naučila, ker sem mogla res planirati čas do zadnje minute. Ne? Tako te bo vse natempiran od prevozov iz šole v šolo na trening, od učenja, pač vse sem imela umerjen do minute. Ne? In da sem res imela vse zorganiziran in da se je vse išlo. Ne? Kaj bi lahko rekla, da ti je dal ta šport? Kaj ti je dal, kaj so ti dali smučarski teki, no? Se moram razmisliti. ne vem, pač dati en način življenja, ki ga pač sprejmeš in mislim, da če se ne bi ukvarjala športom, ne vem, pač sigurno ne bi bila tako, ne vem, zabavna. ne vem, ja, dati en način življenja, imaš, ne vem, tisto energijo, ki jo verjetno, če ne poznaš športa, verjetno jo imaš malo manj. Ne vem, spoznaš veliko prijateljev tudi iz drugih držav in se mi zdi, da je to ena taka dobra stran tega športa. Ja, jaz tudi mislim, predvsem, ker smo že prej govorili, in šport te vzgoji in dati pač tisto primerno dobro družbo. Tudi enostavno se boljš dobro počutiš, zdrav si, večina časa si v bistvu na zraku in uživaš v bistvu, glede na to, da slišimo, da je vedno več otrok, ki so pred računalnikom. Enostavno nimaš časa za to, ker greš na trening, v bistvu imajo vsega malno, tako. Enostavno pa je, dobro se počutiš, no, ker se ukvarja s tem, to se mi zdi še najbolj pomembno. Ok, najlepša hvala vama za pogovor, pa veliko športnih uspehov še naprej. Hvala. Sedaj je čas za novo serijo Vaj. Vremenu primerno smo tudi mi pobegnili iz fitnesa v naravo. Matej in Efi bosta tokrat vadila kar na klopci. Na to pa še... Živja, kaj pa ti tukaj? Kaj pa ti tukaj? Pojď, greva teč, ne boš kar počival. O, pa tako pa je. Ostan, greva. A ima že dost? A ima že dost? Ja, ja, samo. Ne, bova par vaj na klopci naredila, ne moš kar sedeti. A ja, a kar na klopci? Kar na klopci. Prid, ostan. Eno nogo gor, pa stopava na klop. Tej vaji rečemo stopanje na klop ali step test. Pa kar roke vključiva še. Pa z drugo nogo. Prvo vajo, ki sva jo naredila, je stopanje na klop ali step test in je vaja za sprednjo stegensko mišico. Zdaj bova pa naredila še nekaj za zadnico in pa za zadnje stegenske mišice. Vaja se imenuje sonožni poskoki na klop, tako da kar pa skočeš. Naslednja vaja za noge je počep na eno nogo z dotikom tal. Spet vključili bomo cele noge. Paziti moramo, da imamo zadaj v kolenu pravi kot, ko gremo v počep, da je hrbet raven. In se spustimo dol, stegnemo roke gor. Dol in gor. Ko naredimo 20 do 30 ponovitev, zamenjamo noge in nadaljujemo
z drugo nogo. Hrbet raven, glavo naprej. Pa dihaš lepo. Še eno vajo bomo naredila. Naslednja vaja bo vaja še vedno za noge in sicer hitra menjava nog. Še vedno pazimo položaje trupa, da smo ravni, s kolenom ne gremo preveč naprej in vključimo zraven še roke in delava. Čim više se lahko dvigneš. Dinamično. Lahko dvigneš ritem. Mora. Tako, super, super. No, ko že ravno sediš, lahko tudi iz sedečega položaja delaš kakšno vajo, mogoče kakšen poskok iz počepa recimo in vaja bo izgledala takole. Roke pripravljava nazaj, počepneva, se dotakneva zadnjico klopce in skočiva in delava. Hop. Hrbet raven, trebuh noter, kar delava eno minuto. V redu, super si, bravo. Še majčken. Sedaj bomo naredila še nekaj vaj za roke in sicer bojo skleci. Najprej bova izvedla široke sklece s komolci naven, poravnajva trup, boke poravnajva, glavo naravnost, kar poglej me, in delava široke sklece, dihava, trebuh stisneš noter. Tega narediva 30 ponovitev, potem pa nadaljujeva z ozkimi skleci za tricepse in sicer komolci čist ob telesu in delava do popolnega iztega roke. Lahko mečkam streseš roke. Še ena skleca bova pokazala za tricepse in sicer roke so v opori za trupom, noge stegneva, spet se poravnava in pokrčiva roke, se spustiva do dotika tal in do izravnave rok. Nikoli ne pozabi raztegniti vsakega dela, za katerega si vaje izvajal. Streseva. Pa se vidiva naslednjič. Zdaj pa lavka. Zdaj gre pa spet mečkan teč. No. Čau. Adio. Pomlad kar kliče k aktivaciji našega telesa. Nad vse aktivni pa bodo tudi naši športniki, zato ne pozabite na Šport med vodami. Tudi v prihodnjem mesecu bomo z vami z novimi športnimi vrhunci. Do takrat pa nasvidenje.